Najprej bi se rada zahvalila Nevesti in Ženinu, da sta zbrala našo upravno enoto za začetek vajne uradne skupne življenjske poti. Pa čestitke, da sta izbrala tako čudovit jesenski dan. Draga zaročenca, nevesta in ženi. Dovolite mi, da vama ob srečnem trenutku postopata na novo življenjsko pot, izrečem nekaj misli do današnje poroke, ki jo bosta sklenila na tem prelepem kraju. Vaju je pripeljala ljubezen, ki se vedno ponaša z lepimi in veselimi občutki. Prepričan sem, da sta se za poroko odločila prav iz te ljubezni in prepričanja, da bodo sožitje, medsebojno razumevanje in spoštovanje ter nesebična ljubezen, temelji vajnemu trajnemu prijateljstvu in medsebojnemu zaupanju, tako v lepih trenutkih, kot tudi v težkih dneh. Ker pa sledi najbolj pomemben del, prosim nevesto Polono, Ženina Gašperja in pa obe priči, da vstanete. Ojoj, a lahko s plaščikom? Okay. Ja, vaj se izdolili. Uno, dva, sto, dva. Ja, da slišaj. Čekaj, sem poroki, da. Eto si super, ker je super, krasno. Najprej same, ne pa. Babe! Da se najprej v mene. Sam je v to. Ja, ja. Odlično, te kam, lej, Polona. Čigav je to, ne, ne? Lepo? To pa se naredi, da ful vleče, to sem ne zares. Čkelja me, kar da bom odli. Vprašam vas, Ženin Gašper, ali ste pripravljeni skleniti prostovoljno zakonsko zvezo svojo zaročenko Polono? Da. Vprašam vas, nevesta Polona, ali ste pripravljena skleniti prostovoljno zakonsko zvezo svojim zaročencem Gašperjem? Da. Izmenjala si bosta poročna simbola. In sedaj je sigurno pravi trenutek, da se lahko prvič poljubite kot mož in žena. Lahko zaploskajte. Thank you.
ki ga teče. Ful si reče, ful spravo, ful je bila nos. Čestitke. Je bilo tako fiksa tu? E, nima popo naprej, ne? Tukaj ste vsi ljudje, ki ste nama zelo pri srcu, ki nama veliko pomenite. In prepričana sem, da bo danes še nekaj dobre zabava, da se bomo imeli super, se nam plesati, napeti. Wow, wow, the people of the business.